Predstava je strukturirana po Brehtovih besedilih, treh temeljnih učnih komadih. V vsakem primeru je bila temeljna iniciacija neka izjava Bertolda Brehta iz leta 1956, nekaj dni pred njegovo smrtjo, ko je bil vprašan, katera od vaših del je za vas oblika gledališča prihodnosti, in Breht je odgovoril brez pomisleka ukrep, dima s nami. Vprašali so ga, če hoče, da se zaradi njega vrnejo. Toda, tudi če bi to zahteval, se ne bi vrnili. Marveč bi ga vrnil do njega. Žrtvovanje, samo odpoved, je pravzaprav centralna tema vseh treh učnih komadov, se pravi ukrepa, nejevca in dajevca. Gre za soglasje, jaza s kolektivom, jaza z mijem. Tega soglasja v tem trenutku težko doseže subjekt že znotraj samega sebe, kaj šele, da bi ga artikuliral nasproti kolektivnemu. Videla sta, da ga nobena misel ne more obrniti. Na to sta učitelji mati z enim glasom rekla. O, kako globoko soglasje. Mnogi soglašajo z napačnim. On pa ne soglaša z boleznijo. Marveč s tem, da je treba bolezen pozdraviti. Predstava se dogaja na velikanskem podiju, na gradivu, ki se ji pravi sol, 4 tone soli, iz solin piranskih, in pa v obliki, ki spominja na sumo odre, sumo borcev. Jaz reflektirano govorim, pač, da je celotna ekipa, ki je pripravila ta projekt, pravzaprav vse skozi pazila na razmerje med plotom in fabulo, na razmerje med zgodbo in pa notranjo strukturo zgodbe, na transparentnost te zgodbe, tako da lahko sprejemnik, neodvisno od poznavanja teorije učnih komadov, to dovolj koncizno vzame na svojo stran. Tisti, ki ne morejo dalje, bodo vrženi v dolino. Daj, tega otroka hočete vreči v dolino. Da, to hočem. Naše, moje, čigaršnje avtorstvo tukaj noter je pa seveda, da smo tem besedilom dali svojo zemljo, svoj zrak, svoje prečišče, in hkrati mislim, da je tudi ta komentar, ki ga spoštovani odvetnik dr. Peter Čeferin, ko govori o obrambi starotrških rudarjev, da pravzaprav Brehtovo konkretnost, Brehtovo abstraktnost prevedemo v nek teritorij, iz katerega pač izhajamo. Pridite dobro. Odgovoril je, kot ustreza običaju. Rekel je da. Nekoč je Kocbeh rekel, ne, zgodovina je pogled sedanjosti v preteklost in njena usmerjenost v prihodnost. Pravo sodobno gledališče mora upoštevati to Kocbehovo maksimo.